Vsaka dva tedna naj bi sveta izginil en jezik. No, pa ne tak, ampak tisti jezik, ki je zapisan v knjigah in ki ga govorimo. Slovenščina ne spada med ogrožene jezike, saj je zelo razvita in jo uporabljamo ob vseh priložnostih. In čeprav se zdi, da je govorcev slovenščine malo, jih ima več kot 80% jezikov na svetu še manj. Ob svetovnem dnevu maternega jezika poglejmo, kako materinščino uporabljate mladi, kadar se pogovarjate med seboj. Selfie. Ful cool. The best. Furam safel. Teh besed ne najdemo v slovarju slovenskega knjižnega jezika, pa vendar jih je na šolskih hodnikih slišati ves čas. Mladi so poleg maternega jezika izumili še svojo govorico, pravimo ji sleng. Z njim skrivnosti ostanejo skrite, saj ga odrasli ne razumejo. Slišimo jih pač pri starejših v šoli, jih več uporabljajo, pa tudi mi začnemo uporabljati. Jaz sem jih prevzel iz Facebooka ali pa iz kakega družbenega mreža. Tudi besedi keš in čau sta bili nekoč novi v jeziku ter priljubljeni med mladimi. Sta pa že dolgo sprejeti tudi v slovar slovenskega knjižnega jezika. Vsaki besedi pa ne uspe priti v to knjigo slovenskih besed. To, da pa pride beseda v slovar slovenskega knjižnega jezika, si pa izbojuje sama, če dovolj dolgo ostane v rabi. Tako smo za vsako izgovorjeno in zapisano besedo vsi govorci slovenščine, po svoje tudi njeni soustvarjalci. Lahko jo bogatimo ali pa siromašimo. Bogat besedni zaklad za mene pomeni to, da imaš izbrane besede, da lepo govoriš. Bim za njega z branjem knjig občasno. Berem ne takratno, sam pa tudi bolj prek televizije ali pa kakih vdaj, takih dokumentarnih, te besede nove spoznavam. Vsak dan se besede na novo rodijo, nekatere pa sčasoma tudi pozabimo. Obličje. Da je nekdo slaven. Žolto. Nekaj žlahtnega. Oko ravno. Ne vem. Pa nič za to. Če pozabimo, pogledamo med platnice. Od tam besede nikoli ne izginejo.